Naj bo ta jubilejni občinski praznik spomin, ki nas bo povezoval skozi leta in obenem navdih za nadaljne skupne podvige. Skupnostjo, ki smo jo danes začutili, in zavedanjem, kako dragoceni smo vsi skupaj, gremo naproti novim izzivom in priložnostim. Hvala vsem, ki ste bili del tega izjemnega dogodka in naj nas 25. občinski praznik spomni, da smo močnejši, ko stopimo skupaj in da so naši dosežki lahko še večji. Podelujemo kot ena povezana skupnost. Srečno nam vsem prihodnost! Vsem, ki ste pri tem sodelovali, ker brez vas vseh občanov, skoraj pri vsaki hiši, ne vem, če pri kateri nisem bil, sem te raziskave tudi iskal, se zapisal in bom jih poslal. Hvala lepa vsem. Seveda ni vedno lahko, gre kaj narobe še. Prejšnje mi je šlo marsikaj narobe. Ampak jaz mislim, da je najpomembnejše, da se trudimo po svojih najboljših močeh, da imamo jasno vizijo, jasne cilje in da smo ponosni na svoj kraj. Tako da želim vam čudovite decembar, lepe praznične dni in vse najboljše, Svetja Andraž.